ste ga danes že prebrali. Sveža številka dnevnika Svet 24 prinaša. Zaradi Janeza Janše v stranki SDS padale grožnje, zapori na Dobu so se skoraj sesuli. Tožilec Stanislav pospravil Hildo Tovšak in pohlepne cerkvene može, zdaj je tarča njihovega maščevanja. Boris Krajnc je za Slovenijo tvegal življenje, država pa ga je pozabila. Ekskluzivno za bralce časopisa Svet 24, veliki tedenski horoskop Berna Jurečiča. Kupite Svet 24 in kupili ste vse. Za naročnike samo 70 centov.